Predstavniki mestne občine so podrobno predstavili projekt energetske sanacije javnih objektov. Na izbranih osnovnih šolah, vrtcih, upravnih stavbah, ledni dvorani in dvorani Tabor bodo obnovili kotlovnice, notranjo razsvetljavo in vzpostavili energetsko upravljanje. V okviru tega se bi naj pač sanirale kotlovnice, notranja razsvetljava, vzpostavilo bi se energetsko upravljanje na vseh teh objektih, se pravi daljinski nadzor in porabe in tudi delovanja objektov. V nekaterih objektih se bo tudi prenovil stavbni ovoj, pa stavbno pohištvo, pa izoliralo podstrešje. Tudi na osnovni šoli Tabor 1 v Mariboru načrtuje obnovo notranjosti telovadnice s spremljajočimi prostori. Je potrebno sanirati obe telovadnici, malo in veliko, kompletu, se pravi vse obloge, tudi stropne, potem garderobne za dečke in deklice in pa sanitarije. Cela vrednost je približno 498 tisoč evrov vrednosti. Viri sredstev so občinski, v tem 100%. Župan mestne občine Maribor Andrej Fištravec je sicer poudaril, da so na srečanju županov Podravske regije obravnavali predlagane spremembe energetskega zakona in da se z njimi ne strinjajo. Je za Podravje nesprejemljiv sprejem energetskega zakona, kakor je predlagan, preprosto zato, ker se lokalnim skupnostim znova jemlje denar, ki ga še kako potrebujemo za različne naloge občinske. Mariboru to pomeni, da po naši oceni bi nam v letošnjem letu vzeli v višini recimo obnove športne dvorane Tabor, na osnovni šoli Tabor 1 in ureditev sanitarije in vse to, kar je projekt, cirka 400 tisoč evrov. Če pa so leta boljša, če je vodnatost boljša, če je več proizvodne elektrike, pa je lahko to tudi 600 pa 700 tisoč evrov. Največ zanimanja pa je za obnovo ljudskega vrta. Priprava dokumentacije je že pri koncu. Popisi del za severno in južno tribuno bodo končani marca, za zahodno tribuno pa mesec dni kasneje. To, kar za severno in južno finalizacijo severnega in južnega podtribunja ni potrebno pridobiti gradbeno dovoljenje, za prenovo zahodne tribune pa je potrebno pridobiti gradbeno dovoljenje in postopek je dolgotrajen. Obnova bo potekala v etapah. Če bo vse kot načrtujejo, naj bi se zaključila konec letošnjega leta. Zaplete se lahko pri dobitvi gradbenega dovoljenja. Če bi kakva stranka v postopku se pritoži ali pa pri dobitvi kakvega mnenja za strani Zavoda za varstvo kulturne dediščine ali pa kakva revizija projektne dokumentacije in tako dalje. Teme bodo podrobne obravnavali na četrtkovi seji mestnega sveta, na kateri se bodo med drugim dotaknili še obravnave akcijskega načrta za izboljšanje enakih možnosti za invalide in pravilnika pogojev za sprejem v vrtec.